psihično dovolj močna, imela je tudi tiste težave z želodcem, o katerih smo v letošnji sezoni že govorili, in zaradi vsega tega se je Lindsey Vonn odločila za ta premor. Nastopila bo tudi na jutrišnji slalomski tekmi, to da nekako nas je vse skupaj prosila, da se ne bomo preveč posmehovali njenemu nastopu, kajti v letošnji sezoni je slaloma trenirala zelo malo, je pa res, da je Lindsey Vonn v svoji karieri v slalomu tudi že zmagovala in zato je to zagotovo ena izmed smučark, ki slalom tudi dobro obvlada. Ja, spraševala sem ameriškega trenerja, če bo Lindsey jutri nastopila na slalomu, pa je rekel, seveda bo, se to so predpriprave za svetovno prvenstvo, za super kombinacijo. Torej, Lindsey Vonn seveda na svetovnem prvenstvu cilja na kar nekaj kolajn in ob vsem tem, kar smo videli danes, kar smo ne nazadnje videli v St. Antonu in Cortini v zadnjih 14 dneh, bo Lindsey Vonn seveda favoritinja za nekaj medalj. Že prej pa sem dejal kar nekaj dobrih nastopov na svetovnem prvenstvu in jasno, ne bodimo skromni, tudi medalj pričakujemo od Tine Maze. Še enkrat naj povemo, na današnji tekmi je Tina Maze osvojila drugo mesto in je v skupnem seštevku svetovnega pokala še povečala svoj naskok. Dejali smo že, veleslalomski mali kristalni globus je zagotovila tudi že matematično. Kar se tiče skupnega seštevka svetovnega pokala, pa ima Tina 748 točk prednosti. Kar se tega tiče, torej globus matematično še ni zagotovljen, to da dejstvo je, da Tina Maze v letošnji sezoni smuča tako izvrstno, tako dobro, tako fantastično, da i tega globusa ne more vzeti nobena tekmovalka več. Zdaj govorimo samo še o rekordih. 16-krat je že stala na odru za zmagovalke in samo še dve uvrstitve.